Ma je na ključje, da se je Božji sin rodil v Betlehemu. Betlehem ni samo rojstno mesto kralja Davida. Jezus ni samo zakoniti naslednik izraelskega kralja. Betlehem je v hebrejščini dobesedno hiša kruha. Jezus je po svojih lastnih besedah resnični kruh iz nebes. Zemeljskim kruhom se preživljamo, združeni z Jezusovim telesom, pa zadovoljimo hrepenenje po ljubezni, s katerim je prepojeno naše telo. Naključje ali Božje premišljeno presenečenje?